OK, spet smo nazaj, samo da tole pojem. Mislim, da sem naprej, ker snemam, ne, tako da vete, pač iz prejšnje epizode kar naprej snemam. Tako dobro, to te kuhane palčke, zgleda kot neke, mislim, kuhane ribe, kot neke palčke. Glavno, malo sem razmišljal, pa sem prišel do ene dobre ideje, ne. Zdaj bomo videli, kako se bo to obneslo. Zdaj takoj. Tak imamo chest, OK? OK? Pol imamo... Ne bo to... ne bo to delovalo. ali pač... Samo malo. Ja. Jo, to bo dobro. Okej, načrt je take. Prijemo noter. Stvar zgleda... Ne tak. Okej, zrat me lahko tudi tak zgleda, no. Samo ne bo tak zgledalo. Mislim, to bo zgledalo... Tak, a tak, okej. Tako, izminirate zgornji dve, ne. Samo spodnji dve zgledate, gledate. Okej. Pol, ne. Pride... Pol pride, pol stopimo na pressure plate. Pa piston, ki je pod... samo to malo preredim. In piston, ki je... za... ki je za, tu zadi je, ne. Potegne to tale dva bloka nazaj. Da sta takle, okej? Pol je tule en piston, ne? Ki se dvigne gor, pa dol, sticky piston je, ne? Vsi pistoni so sticky pistoni. Se dvigne gor, pa dol, pa potegne to tega dol. V spodno stanje. In dobimo tole. Kako se vam tole zdi, he? Cool, he? Jo, coola. Cool, isto ne, lahko to je expandamo naprej, ne, isto lahko to naprej expandamo. V bistvu, bilo to lahko še boljše narejeno, ne, mislim, bi lahko to spustili za en blok dol, ne moramo, vrede je tak. Mislim, bi lahko to isto expandali, isto. Ko prijemo noter, ne, imamo, samo malo, okej, toti so stersi, so tule, torej tu bo še pol en tak, še en blok, takle, tako smo imeli, ne, pa pol še ene stopnice, takle, ne, in spet, tudi zadaj je piston, ki potegne tale dva bloka, noter, in pol je, tam zgoraj en piston, ki... Malo. Kaj tam jaz čez zdaj? Tu imam nisem še ga postavil, gora, ja. Tu je čez, valjda, tu je čez, evo ga. Tak, ne. In pol je tam gori piston, ki dvigne stopnice v bistvu gor, da... Zgleda takle. Oziroma... Ne, ne, zgleda tak. Ja, tak zgleda, ja. In da to. In pol imam v bistvu še tak en čez tule, ne. In imam v bistvu stopnica, čest, pa pol strop tak visok in stopnice tak zaključene. Isto, piston, ki bo do tega dol potegnil, pa piston, ki bo tistega gor potegnil, mora biti double extender. Ja. Razen, če nakompliciramo, pa naredimo takle, ne. Naredimo tak, tako moramo še narediti zdaj half slabe. Tako še bom zdaj naredil half slabe. Tako, evo ga. Pa naredimo tak. Če naredimo tak, je okej, imamo tu enega. Oh, to mora biti half bloki, shit. To sem pozabil. Razen, če so to tudi stopnice, kaj če so to tudi stopnice, he? Ok, pol to zgledalo, bolj pa same stopnice, pol pa to spet ni cool. To pa pol spet ni... Težko je življenje redstonerja. Zakaj pa kompliciramo, ne? Sami smo si krivi. Ok, rekli smo, da bojo tu ene stopnice. Tu bojo... What the fuck? Prijete sem nazaj stopnice, pa se gor postavite, tak evo ga. Torej, ene stopnice bojo tak, pa pol ene bojo tu, ki se bojo nazaj potegnile, pa ene še bojo tukaj. Zgleda tako police dejansko, ne, zgleda tako police. Tako da načeloma bo to okej. Pol v končnem stanju, ko bomo prišli noter, pa se vse skup razkrilo.
bo pa to izgledalo, tako. Pa tako. Pa tako, pa tu še bo en chest, ne. Ok, gremo tudi chest še narediti, da nas ko spravim. Pa tam bi bil en chest, gremo ga kar narediti. Tako. Tako bi tole izgledalo zdaj. To ne izgleda tako do slabo. Sploh ne, ker je tudi chest tu spodaj. In v bistvu pol bo bi bil lažje, ne, ker lahko imamo dejansko tu spodaj pisto, ne, in naredimo narediti double extenderja. Malo manj zakomplicirano je, ne, in lahko pol tako naredimo in je to vse skup cool. S tem, da moramo pol spustiti za dva bloka dol, jaz hočem imeti tak. Kje imam zdaj, še half slebe, še half slebe. Še. Tak. Tako. Pa še en blok dol. Mater mi lega, stari, joj, ne vem kaj to. Tako. Wow, tu je jama. Okej. Tako. Evo, jaz hočem, da prijem dol, pa prijem na toti level, evo, na toti level, hočem priti, na toti level. Torej moram vse skup za en blok dol spustiti, kot je zdaj. Ta v bistvu ne bo tu, tako je zdaj, ampak bo še half slebe, tako jim bomo na tone nucali, tako da lahko jih kar naredim. Čekaj, v bistvu lahko, no, v bistvu lahko tako naredim, ne, ne. Evo ga, tako lahko naredim, komod, sploh brez problema. To je zdaj pol končno stanje, tak bo soba izgledala. Visoka bo pa bistvo pol, tako je toti strop, ne? Tako je toti strop, ali pa mogoče še eno višje. Kar je kar cool. In soba bo izgledala svetovno, okej? Zdaj pa, če mi oprostite, jaz moram iti, pa pridem kmalo nazaj. Za vas bo tako takoj, za mene pa kmalo, okej? Se vidimo. Pozdravljen nazaj, evo, sem rekel, da bo takoj minilo, ne? Sem rekel, da bo takoj. V glavnem, Iron Pickaxe imamo že precej znucan. Fortune 2 pa Efficiency pa bomo ponucali, to samo imam celi kup itemov. V glavnem, zdaj, ko imamo približno začrtano, kako bo zgledalo, opala. Pa je šel. Kažemo, Silk Touch. Fortune 2, Unbreaking 3, Fortune 3, Efficiency 4, Unbreaking 3, Efficiency 3, dajmo to, pa če bo se hotel breakati, ga bomo pa že popravili. Ah, zgleda Diamond Pickaxe čudno v tem texture packu. Ja, vem, da je za vas malo temno, tako bom zdaj tole malo osvetlil, evo ga, kako lepo. Še eno neki FPS drope, pa sem že v bistvu restartal Minecraft, tudi sad sajt, ko mi ni bilo, ne. Zanimivo. Kaj te imam tako, res gled, procesor je čisto idle, RAM čisto idle, zdaj tu nijem gor, tu zdaj nijem gor ravno na beleži, koliko je porabljen, kaj je že ono stran je, grafična, ne, ampak. Okej, ni važno. Skopljamo mi to. Evo ga, tako, hitro to skopljimo. Zdaj lahko bi uporabil oni super pik, ko so vrruf naredi, ampak ful gre do robility dol, ne, če to naredimo in pol se ne splača, ampak, ja. Ne bom. Okej, to je zdaj to. Tule. Še prije en chest, okej? Tu še prije en chest. Chest, ne chest. Pol, čekaj, da vidim, kako bo široka ta soba sploh. Široka bo, tak, tu se že začne, tu je že novi vhod, ne? Tu je že novi vhod. Kar omeni, da, da dejansko, samo malo, da preštudiram. Prej se to je vse skupaj prostorsko predstavljati, ne.
Evo ga, oj, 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 skori padli noter. Evo ga, tako. Tu se začne oblina. Oblina, oblina. Pol, ker moramo deliti, ne, imamo tu dva bloka vmes, pa bo tu en chest, pa tak en chest. Pa en fraj, pa en chest, pa en chest. Tu še imamo po en fraj. Okej, me zanima, če lahko tudi v teh oblinah naredimo kar kakršnikoli čest, ne. Se zanima, ali bi naredil bolj podolgovato ali je to dovolj za 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fucking shit! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 čestov, koliko te rabim sploh? Rabim jih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evo pa je nehalo deževati. 12 često rajim. Sem spremenil. Evo ga, sem spremenil. To tih često je pa bolj kar nekaj, ne? Osem čest lahko spravimo, tu jih lahko še spravimo 10, pa 12. V obline moramo spraviti če česte. Če v obline spravimo česte, potem je vse skup okej. Drugače pa ni okej. Tako da še moramo zdaj v tote obline naštudirati, kako hočemo, da so česti razporejeni, ne, pa da se prikažejo. Potem, ko sem še študiral, ne, ta cajt, ko mi ni bilo, sem študiral, da lahko tote v kulu brno, ne, pa bi se pokazala pač dansko tak, ne, vidite, pa bi jaz dansko vijal, kot da je polni blok, ne, in bi dansko zgledalo kot na začetku hotel, tada, če res hočemo to, ni panike, se da narediti, ne. Tam, da se zgleda, kot da je polni blok, čeprav pa ni polni blok, ne, pač varka optična. V glavnem, pomembno je to, ne, hvala, to me ful moti, da tako flotajo tam tisti itemi, tu dati dva česta, tu se začne pol oblina, ne, tako, ena, dva, tri, pa bi že pol bilo spet, pa še pol smo rekli, en čest bo tule, ne, tu bo en čest, bo, ne? Ja, bo, ja, ja, en blok niže so dejansko. Kot so tu, ne, en blok niže so dol. Tu bo en čest, pa še pol... Tu bo en čest. Še pol tu bi dal enega. Te nemo nič okrogle sobe imeli, v bistvu sem potem imeti okroglo sobo, jaz ne zdaj, če smo pošteni. Samo malo, da še jaz pogledam, če je tam noter, dajmo česte narediti, no, fucking česte. To vse spravimo v Birchwood, tako često 8, nič često, kot je to 8 često, je. Tako. Čeprav za česte bi pa lahko upravljali tisti jungle wood, ne. Jaz sem res, na, znam ravno na resurse gledati. Tako. Pa še... Tu bo en čest, pa... Tako, tu en čest. Tako. Jaz igram... Doto. Ja. Doto špilam. Zdaj pa... Moram bline narediti, da... Tej človek imamo probleme z NoSphere pluginom. Še gremo narediti tako, šesterce, tako, pa naredimo tako pa tako, ker tu bo tak in tak, tak, ne, pa pol še naredimo tak pa tak, pa tak pa tak, to še bomo pol videli, kaj dejansko bomo naredili, ne.
tu prijejo seveda vse half slabi, ne. Kako dobro. Dejansko zelo ne vemo, da so to half slabi, ne, razen če nas zdaj zajebejo, lahko sem zajebal. Pa se okoli obrne half slab, mislim, Ster ne half slab. Evo ga, to je to. Evo ga. Približno nekje v tej smeri računam, da bo stvar potekala, ne. Tako nekod bo izgledala. Pa. Opa. Pa. Gremo kar tako narediti. Pač zanima me, kako bo dejansko stvar pol na konci. Čisto, ko bo konec končano. Kako bo izgledala, ne. Tako. Še vedno not alex pa, mislim, lega mi, no, igra, ne vem zakaj. Pa se nič kaj tajega ne dogaja. Zakaj se mi obračaš, no? Okej, tako. Nazaj smo. Nisem vedel, da mi je nehalo snemati. Nehalo mi je snemati, ne. Tako da. Disk sem imel polni. Zaradi tega mi je nehalo snemati, ne. Malo nisem prej opazil, tako da zdaj ne vem, kaj vse je odrezalo. Ampak če ne veste, tako bo izgledalo skladišče bolj. Tako. Potem pa prišli noter, tu po stopnicah, blablablabla, boste stopili na prejšnjo plet, blablablabla, pa pa bo celi kup često. Legenda, zžive se Link, kako bo to. Kako bo to kulsko, alo, ful kulsko. Ful kul kulsko, kulsko, kulsko. Ful, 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 ful kulsko. Res to je legenda, po mojem. To pa za 1, 2, 3, 4, 5, 10 često je zdaj tu. Tisti dirt blok prije ven. Ni ga, prije. 10 često. Kar meni, da bi mogli mi še malo bolj razširiti to, he? Malo bolj podaljšati čest za čest, no tisto je pol ful veliko, če bi podaljšali. Ali bi raje razširili na razen levo pa desno. To bi mogoče lahko naredili, ne. Gremo spet vse skup spreminjati. Oziroma ne, zdaj bom nehal snemati. Nehal bom snemati, grem Doto igrat. Pa bom snemal tudi Doto, ne. Tako da pač pričakujte Dota videoposnetek, zdaj če še ga ne bo na channelu pred tem videom, ga pač lahko pričakujete v enem izmed naslednjih videov, ok? Pa bomo pol pač enkrat naslednjič, ko prejem nazaj, dokončali to skladišče, ker to bo tako še trajalo, celi kup epizod, da to dokončamo, ok? Čau ba!